Kaj pa rabiš sploh toliko teh barv? Ja, ker kloni smo, kloni radi pač malo namažemo. O vsako emocijo, ki jo klon izraža, nekak mi z barvami poudarimo, da jo publika bolj vidi. Kaj imate pa one rdeče nose? Ja, nos samo jaz imam in mi za ta nos boliva. In predstavili, tako jaz imam klobuk, nos in pol pa, če tako jo pokažem, pol pa en, dva, tri in rada klon. V bistvu je nos, nos se šteje za najmanjšo masko na svetu. Zdaj bomo naredili en eksperiment, eno čarovniko. Eno od dvaj bo oblekla nos in bo takoj notri našli predstavi. Glede, pomagam te, glede. Takole, najprej nosek, takole, čekaj, takole, tako, drži, ja, klobuk, a vidiš, in ti si že notri, ti si že klon lesa. A pa ti obleči masko. Opa. Ti pa recimo si lahko poudariš usta, glej. S tem, s čopičem, ker nariši si tako, vidiš. Takoj bolj jasno, da si veseli klona, veš, tvoj nasmešek se takoj bolj jasno vidi. Ne vidiš, pravo klona je so, ja, lepo. Kako pa se oglaša? Ne moram, kako bi se tega sploh navsiško oglašati. V bistvu veš, kaj na akademiji smo se učili 4 leta, potem pa celo življenje še vzdržuješ kondicijo in treniraš. Ja, tako je to, moraš se kar potruditi. Ej, bodo v redu? Ja. Aska, na. To je zate, to je zate, to je zate. No, pokažte, kako znate mi. Bravo! Potem pa vzameš dva. In gre tukaj. Ena, dva. Odlično, odlično. Pol pa tri. Pol pa tri. Gre takole. Bravo! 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 A ni fajn? Ja, bravo je. Poskusila z monociklem, ker sem si to vina tako želela. Imam monocikl, vidiš sam, takole, staniš takole, si usediš, takole. Imaš drugo nogo na pedalju in zravnaš in počasi greš. Zravnaj se. Tako. Kaj zravnaj se, ja. In lepo gledaš naprej in z rokico narediš kak lepo. In zdaj, tako.